Evo. Lepo pozdravljene vse, same ženske. Ne? Hvala lepa za povabilo, Tamara, tebi za organizacijo, za ta krasen dogodek. Nažalost nisem mogel prej priti, sem imel sočasno tudi en kongres v Berlinu, tako da po mojem ste lepo uživali in so bila tudi fina predavanja, tako da imate kaj posnet ali kaj ne. Se ne da nad slišati. Sem zamudil. Ok, drugič. Sam slike so. Sam slike. Ok, no, še enkrat, lepo pozdravljeni. Jaz sem Grega Hočevar, zobozdravnik, biološki zobozdravnik. In sicer vam bom danes nekaj povedal o zdravi ustni votlini. Zdaj, mogoče kdo že slišal kakšno moje predavanje ali pa kaj na internetu tudi, ki je videl, no. Določene stvari se lahko ponavljajo, ampak je pa zmeri tudi, če kaj novega zraven. No. Tako da določene stvari je pa fajn tudi dvakrat slišati, grejo potem bolj v glavo. Tako da upam, da vam ne bom na ta lep dan preveč težil, pa upam, da imate še toliko energije, da boste to slabo urico zdržali. Nekako sem si pa zamislil celotno predavanje oziroma predavanje nekako takole. Vozni red. Rad bi vam predstavil biološko zobozdravstvo in v bistvu v povezavi s klasičnim zobozdravstvom do kakšnih razlik prihaja. Potem bi vas rad naučil pravzaprav brati rentgensko sliko. Tako da to se mi zdi zelo pomemben, da nekje veste, kaj dejansko imate v ustih. To bo tudi zelo enostavno, bomo šli hitro čez in se da hitro naučiti. Potem bomo šli iz ust na celotno telo, bomo govorili o povezavi zob z določenimi organi. Povedal vam bom v bistvu, kaj mi biološki zobozdravniki delamo in tudi zakaj to delamo. Sledila bo kratek testimonial, ena izjava enega fanta, se je medijsko tudi zelo znan, ki sem ga imel v obdelavi pred kratkim. Potem bomo govorili o implantatih, večinoma o keramičnih implantatih, da boste tudi majhen več vpogleda dobili, kaj vse mi zobozdravniki delamo in kaj vse lahko dejansko dobite v usta, pa ni vse v redu. Govorili bomo potem, na kakšen način mi biološki zobozdravniki izvajamo zdravljenje. Pokazali vam bomo v tej povezavi tudi spet en kratek video, kako to pri nas poteka na naši kliniki. In za konec na hitro še malo reklame za nas, čisto, da boste vedeli, kje mi delamo te stvari, ki jih delamo. In potem na koncu bi vam sam tako še rad na srce položil ene 3 stavke, 4 stavke, kaj nekje bi bilo fajn, da od tega današnjega predavanja odnesete. Čistko. Zdaj, če so kakšne vprašanja, a imate to vmes ali na koncu, ali meni je čisto vseeno. Če ima kdo kakšno vprašanje vmes, komot lahko dvigne roko, vpraša, če kaj ne bo jasno. Je pa vse ni preveč strokovno nastavljeno, ampak tako, da po mojem boste čisto lepo razumeli. Zdaj govorimo o nekih zdravih ustih. Večinoma vsak pomisli, da se mi pogovarjamo o nekih čistih ustih. Ampak tukaj bomo šli mi dejansko malo globje. Ne bom vam tukaj težil o tem, kako pravilno očistiti zobe. To vam vaši zobozdravniki govorijo, to nam govorijo že od majhnega. Skratka, ščetke, nitke, medzobne, krtačke, ni da ni. To je vse ok. To dajte delati, mogoče ne preveč intenzivno, ampak mi bomo šli tukaj majhen globje pogledati. In sicer ne bomo govorili o čistih ustih, ampak dejansko o zdravih ustih. In tukaj je kar velika razlika, sploh z očmi biološkega zobozdravnika. Morate vedeti, da nažalost obstaja razlika med tem, kar mi kot klasični zobozdravniki lahko pacientom vse damo v usta, pa je vse strokovno ok, pa med tem, kaj je dejansko za ljudi tudi v redu. To pomeni v smislu zdravja.
Lahko nekdo hodi k super zobozdravnikom redno na preglede, na pol leta, 1 leto, si ustavlja super materijale noter po nekih klasičnih merilih, pa potem pride k nam in mu jaz povem pa, da ni vse ok, kar ima v ustih, to se pravi, da je lahko obremenjen. In te obremenjeni materijali so večinoma vsi kovinski. V bistvu vidite tukaj cela paleta praktično enih materialov se lahko ustavlja v usta. Vse, kar ima nek avtomehanik po predalih, mi zobozdravniki lahko pacientom namontiramo v usta in je to vse ok strokovno. Od toksičnih stvari, kot je recimo živo srebro, do raznih drugih kovinskih zlitin, ki so lahko ali v protezah, lahko so to kovinski šravfi, implantati, tle jih vidite en kup, lahko so to razne zlate krone, mislim, tle ni mej praktično. In vse je načeloma ok. In tega nas na klasičnem faksu ne naučijo, da te stvari lahko pri določenih ljudeh povzročijo določene stvari po telesu. To se pravi, različna obolenja, lahko so to kronična, avtoimuna, novotvorbe. In o tem mi biološki zobozdravniki govorimo, no? Čisto ok. Gre na žalost za to, da je zdaj tudi med korono oziroma tudi v teh časih komunikacija med zdravniki nasploh pa med pacienti je kar nekako zamrla, vse je šlo nekaj bolj na telefone, internete in tudi tega spraševanja ali pa razlaganja praktično je zelo malo in isto je tudi v zobozdravstvu. Ne, greš nekam, ti povejo mogoče, kaj ti bojo naredili, včasih tudi ne. Ti to naredijo in rečejo, da je vse ok, da je vse strokovno narejeno. Ampak se pravim, ni vse čisto res. Oziroma tudi ko je, tudi telesa so različna, mi določene stvari lahko dolg časa toleriramo, kompenziramo, ampak potem, ko se staramo, imunski sistem slabi in lahko tudi stvari, ki so bile dolg časa v naših ustih, čez leta potem lahko povzročajo določene težave. Mi vemo, da živo srebro gre v možgane in dela tam škodo. Tudi razni kovinski drugi materiali se počasi topijo v vlažnih ustih. To tudi veste, da kovina v vlažnem okolju rjavi, korodira. Mi rečemo temu lepo znanstveno strokovno biokorozija. Skratka, to gre v naše telo in mi nekako nismo narejeni, da bi imeli po ustih praktično vse te materijale. Poleg tega so lahko različne kovine, ena zraven druge, to ustvarja galvanske tokove, baterijo in tudi to imamo potem v ustih 10 cm stran od možganov. Tako da in to deluje na nas zdaj v kakšni meri, je seveda spet odvisno od vsakega posameznika, koliko je fit, kakšen lifestyle ima, kaj je in tako naprej. No? Skratka, ampak usta so praktično tudi znanstveno dokazano najbolj obremenjen organ in obremenimo ga pravzaprav mi zobozdravniki s tem, kar vse ustavljamo noter. Naslednje veliko področje, s katerim se mi zobozdravniki ukvarjamo, so takile zobje, črni zobje. Najbrž tudi veste, zakaj gre pri takem zobu. A kdo ve? Ja, tako. V bistvu gre za mrtev zob, vidi se, da se je barva spremenila, to je tale zob, ne? To se pravi, teli zraven so vsi zdravi, živi, tale je črn. V bistvu zakaj gre tle? Spet za eno tako rahlo zavajanje nas zobozdravnikov, mislim, tudi jaz sem to včasih govoril, skratka, ko se nek zob zaradi kakršnega koli razloga vname, ali je to karies, ali neka luknja, ali je to poškodba, karkoli, pride do vnetja živca. In takrat je treba nekaj narediti in kar mi naredimo, jasno, da pomagamo, je, da ta zob očistimo, to se pravi, da ven poberemo živc, žile, se bom tudi še pokazal. In rečemo pacientu, da bomo ta zob zdravili. To se pravi, on čist zavestno začne razmišljati o tem, zdravo mi bo zob. V bistvu pa majhen lažemo, malo nategujemo ljudi, no? In bi mogli dejansko reči, da smo mogli zob pač uničiti, ne zaradi nas, ampak zato, ker mogoče on ni prišel pravočasno, kakorkoli, in da ga bomo zdaj nekako probali konzervirati in pustiti v ustih. To bi bilo fair, da bi rekli, ne?
Ker potem, ko mi ta zob zdravimo in ti greš parkrat na poseg, da se čistijo te kanali, na koncu se te kanali z eno plastiko napolnijo in potem tisti, ki je to delal, reče, zdaj pa zob pozdravljen. In ti spet to kupaš in rečeš, in to bo to zdaj ok, in reče potem on, ja, to je zdaj super pozdravljeno. Spet ni čistko, no. Treba je vedeti, da je zob konzerviran, mrtev zob in tak mrtev zob pustimo v ustih. Skratka, ne gre za nič drugega. No, tukaj vidite recimo primerjavo med enim živim zobom, to je živ zdrav zob, se pravi tole, kar gleda gor, je v ustih, cel ta del je pa korenina dol. In isto tlele, tole je en modrosten zob, to je korenina oziroma krona zdrava, take barve je pa tudi v bistvu živa korenina. In tole so pa posnetki pač takih mrtvih zob, ki so v ustih 10-20 let. To se pravi, dobesedno začne ta korenina gniti. In ne gre za nič drugega, kakor pač ko pri nekem alpinistu ali pa recimo kot v tem primeru, kakšen diabetik, ko začnejo prsti odmerati ali pa zmrznejo prsti, ratajo črni in vsak ve, da je treba to dejansko odrezati, ne. Pri zobeh se je pa nekdo spomnil to 150 let nazaj, da take zobe, se pravi, zdravimo in ratajo črni in potem namontiramo še razne krone čez. To je pa to, kar vidite tlele gor, ne. Da zamaskiramo celo zadevo. Ampak dejansko pa pustimo mi 2 centi ali pa še več, če je to več koreninski zob, pustimo mi vse to v telesu. In to zdaj nek zdrav, normalen človek, ki je kukar toliko malo brihten, lahko že čudi, da tlele nekaj ni najbolj okej, ne. In tudi v naravi bi to tako potekalo, da ko se nam zob vname, se začne majati, zatečemo, telo to ven da in potem normalno naprej živimo. Sicer brez tega zoba, ampak ni nobenih obremenitev. S tem, ko take zobe potem na dolgi rok noter puščamo, pač obremenjujemo telo. Se pravi, čist majhen na hiter tok, da veste, si predstavljate, tukaj imamo krono, to gleda ven, imamo korenine, ki so lahko 1, 2, 3, ampak grejo kar globoko noter v kost in zob je pa v sredi praktično votel. No? In to je ta zobni živc, kakor mu mi rečemo, in noter imamo žile, živce, limfo, skratka to gre res za organ. In mi, ko to kakor zdravimo, praktično spraskamo vse tole ven, tako da ta prazen prostor potem zapolnjamo z eno plastiko, ki tudi ni najbolj biokompatibilna. Problem je potem še dodaten, je ta porozna površina korenine, ki je v kosti noter. Gre za res take mikroskopske kanalčke, ki so pri živem zobu napolnjeni z eno tekočino, pri takem odmrlem, mrtvem zobu pa ratajo prazni. In v te kanalčke od odzuni začnejo pol z leti bakterije vstopati. Tako da to z leti potem postane bakterijska bomba. In mi spet smo kritični do takih zob, biološki zobozdravniki, in ugotavljamo na razne načine z rentgeni, s CT-ji, če vidimo že kakšna vnetja okrog takih zob in jih zmeri vidimo, najdemo in potem svetujemo pač, da se taki zobje odstranijo. Tu bom pol še malo več o tem govoril. Skratka, če povzamem, mi lahko zbašamo pacientom v usta od raznih kovinskih materialov, toksičnih, živo srebro, amalgam, to poznate, lahko mu pustimo in delamo tudi mrtve zobe. In kot rezultat vsega tega pa vemo, da potem taka obremenjena usta porabijo tam okrog 10-20% energije imunskega sistema. Ker nekako narava ni predvidela, da bi moglo telo biti pozoren na taka obremenjena usta, ne. Zaprav, to je nekako sodobno zobozdravstvo pripeljalo do tega, da mi to vse pacientom zbašamo usta. Tako da taka obremenjena usta, jaz dostikrat pacientom tudi pač povem, da je nekako tako, kakor da bi se z avtom vozil, ne. Če imaš lepo čista usta, v smislu zdrava usta, potem si neobremenjen. Če imaš obremenjena usta, je tako, kakor da bi se vozil z ročno zavoro, ne. To se pravi, telo porabi več materijala, bolj se bo matral, več bencina in podoben je tudi potem z našimi telesi. Nekdo, ki ima še vsem dosti dober, zdrav lifestyle, bo sam malo več materijala mogoče svojega pokuril, mineralov, vitaminov in tako naprej. Nekdo, ki je pa bolj švoh, pa lahko, da bo tudi
zbolel. In teh primerov je kar dost. Tako da, ok, potem bi šli naprej in sicer, da pa vi veste v bistvu, kaj sploh imate v ustih, se mi je zdelo ful pomemben, no, da, in to tudi pacientom svojim kažem na rentgenski sliki, na ortopanu, da vsaj malo veste v bistvu, kaj imate v svojih ustih. No. Mi se bolj spoznamo na avte ali pa na kuhne, kakor pa dejansko na sebe in se mi zdi zelo pomembna zadeva, no, čistko. Mogoče kakšni že veste, tisti, ki ne, boste pa zdajle se tole naučili. Skratka, to je klasičen ortopan, je nekak standard pri nekem zdravljenju, saj naj bi bil. Tudi do njega pridati je relativno lahko, ni veliko sevanja, tako da jim dobimo ful enih informacij. Zdaj mi ga razdelimo na levo, desno stran. Vidite tamle v desnem spodnjem kotu je en L. To pomeni, da je to leva stran pacienta. Jasno, zgornja, spodnja čeljust, zgornji zobje, spodnji zobje. Potem pa vidite tamle še številke 1, 2, 3, 4. Mi potem celotna usta razdelimo še v 4 kvadrante in rečemo 1 desno gor, 2 levo gor, 3 levo dol, 4 desno dol. In potem tudi tako zobe številčimo. Recimo, če vidite nekje napisan na nekem izvidu, ne vem, recimo zob številka 1, 5, zdaj veste, da je to 1 desno gor, 5 zob. Štejejo se pa zmeri od sredine. To se pravi, 1 je sekavc, ta-mal sekavc, podočnik, ličnik, pa še 2 kočnika odzad. Tukaj manjkajo modrostni zobje, skratka 7 jih je. To se pravi, ali pa recimo zob 2, 3, pomeni v drugem kvadrantu, to pomeni levo gor, 3. zob, to je tale zob. In tako isto, 3. kvadrant, 4. kvadrant. A je kakor toliko jasno? Ja. Če pogledamo zdaj, veste že, kjer zob je kje. Zdaj pa, če gremo majhen bolj naprej, kar bi si tudi želel, da sam ločite je, a je zob živ ali je pa že mrtev. To se tudi zelo enostavno vidi. In sicer, če pogledate tlele, teli zobje, ki imajo te palčke noter, bele palčke, te so bili že zdravljeni, oziroma te so mrtvi, na teh zobeh je bilo že delano. To pomeni vsi ti ostali zobje, ki imajo noter tole črnino, črnina pomeni, da je zrak, da je živc, je na rentgenu videti kot nekaj črnega, so ok. To se pravi, te vsi so zdravi, medtem ko teli za temi palčkami noter so pa že mrtvi, to pomeni, da je nekdo že delal na njih in ustavljal neke materiale noter. Potem lahko pogledate še teli flekci, ki so po zobeh, te flekci so pa plombe. Zdaj, bolj, ko se svet, v bistvu ta plomba bolj je kovinska. To se pravi, recimo tale tlele gor je sigurno srebrna, to se pravi amalgamska, živo srebro. Tudi tale tlele dol, sigurno. Tele, ki se malo manj svetijo, te so pa ponavadi bele. S tem, da tudi ne moramo čisto 100% reči, ampak velika verjetnost. Skratka, ampak kar se mi zdi bolj pomemben za vas je že dost, da veste, imate žive zobe ali imate mrtve zobe. Spet naslednja slikca, vidite kar en kup enih palčk noter. Gremo lahko majhen bolj naprej, to se pravi, če so te palčke malo bolj debele, vidite, tlele so tenke, lahko so pa malo bolj debele. Če so tenke, potem je to samo ena masa plastična, ki so jo noter porinili. Če je pa celo debela, pomeni pa, da so noter zalimali še nek kovinski zatiček v tak zob, z namenom, da se potem gor namontira neka krona. To je to. Tudi tukaj vidite kovinski zatiček in tudi tukaj je en dolg kovinski zatiček. In to se dela rutinsko. In tudi ne rečem, da kdo kaj narobe dela. Načeloma vam tega noben ne bo dal za nalaž noter, ampak je taka doktrina. To je pač stara doktrina, 50 let in nažalost se še zmeri dela, pri čemer se lahko uporablja tudi bolj biokompatibilne materijale in načeloma mi jih uporabljamo. No? Zato, ker vemo, da je kovina lahko problem. Dostkrat pa, če kdo potem svojega zobozdravnika sprašuje, kaj v tej smeri, naleti bolj na zaprta vrata ali pa celo, kaj si ti pameten, boš mentle govoril, jaz vem, ne. Ampak so časi taki, da pač ne moreš skoraj več niti zdravniku zaupati
in moraš stvari v svoje roke vzeti, gre za vaše zdravje, vaše glave. Tako da pač je fajn, če malo o tem veste, no, čistko. In tudi lažje potem nekako bolj samozavestno se lahko pogovarjaš z nekom in tudi pol, recimo konkretno ti zobozdravnik vidi, da si pa, ja, da nekaj veš in tudi mogoče malo drugače začne stvari razlagati. No, recimo še ena taka slika, zdaj kar je tukaj še lepo vidno, so teli črni, če vidite, teli črni obročki, tele črne sence, to so granulomi, to so v bistvu taka skrita žarišča, vnetja okrog mrtvih zob. In šele tle mogoče klasični zobozdravniki pa rečejo, ok, se pa res nekaj dogaja. Pa vprašajo, ok, boli, pa ponavadi rečeš, v bistvu niti ne, ok, dajmo pustiti, saj ni nič hudega v osnovi, ne? Počakamo, da bo kaj hujšga. No? Oziroma edini medicinci, zdravniki, ki bi se vtaknili v tole, so kardiologi. Če bi šel nekdo potem na operacijo srčne zaklopke, recimo, potem kardiolog hoče imeti mnenje zobozdravnika in če mu jaz napišem, da na spodnjih šesticah, ne, to je 6. zob od sredine, pa tudi ta 6. zob od sredine, da so vidne neke vnetne spremembe, ne bo operiral potem pacienta. Bo rekel, da to je treba vendati, zato ker oni vejo, da te sence predstavljajo ful enih bakterij. In da vsakeč, ko ugrizneš na tak zob, da se te bakterije spumpajo v kost in če so v kosti, so tudi v krvi, to pomeni, da so v telesu. In je veliko tudi študij, ki povezujejo potem taka vnetja, skrita vnetja z infarkti, z aterosklerozo in tako naprej. Skratka, to je za nas kar že alarm. No? Ja. Bom tudi, če prišel do tega, dobro vprašanje. Načeloma mi že gledamo, da naj bi imeli ljudje zobe, da naj bi bili sklenjeni, saj od sredine navzven. Če od zadaj začne kakšen manjkati, je boljš, kakor če kakšen vsred manjka. Ampak v osnovi mi jih potem seveda nadomeščamo. To bom tudi prišel do tega. Tukaj, kar je tukaj novega, no, vidite tale šravf, ki do zdaj ni bil viden, tukaj gre pa za nek implantat, to se pravi, to je to manjkajoči zob in so temu pacientki so zašravfali še noter en implantat. Ta konkretno je titanski, kovinski, tako da ne paše čist v naš repertoar, ampak čistko tega se veliko vidi. Kar se mogoče tudi če vidi, recimo tole, tlele so zobje manjkali in vidite, naredili so nekaj tlele čez, to se pravi cela tale struktura, se pravi tole, temu mi rečemo mostiček, ker je dejansko most, ker tle manjkajo zobje in za ta most je pa bilo treba pač ga nekam namontirati. Namontira se ga na ta zob, pa na te dva zoba. Te dva zoba sta itak že mrtva, to zdaj vidite, ne? Ta zob je pa še živ, ampak ga je bilo treba zbrusati. Tako da, če se zob zbrus, logično, da se ga uniči in ima krajšo življenjsko dobo. Tak zob bo prej umrl sam po sebi, ker smo ga mi pač matrali. Tako da mi se tudi odmikamo od mostičkov, včasih sem jih delal veliko, ampak zdaj zadnjih 8 let praktično skoraj ne, zato ker mi rešujemo problem, če zob manjka s tem, da ustavimo implantat not keramičen. O tem bomo še govorili. Skratka, pustimo sosedne primer, če so ok, zdravi, živi in rešujemo tisto, kar je dejansko problem. In problem v takem primeru je recimo manjkajoči zob. Tudi tukaj vidite na teh enkah so tudi eni beli fleki, tudi tukaj so dal gor neke krone, ponovadi so te krone znotraj kovinske, v zunaj pa oblečene v porcelan. Tako da tudi nekdo, ki misli, ja, jaz imam pa sam porcelan, ni zmeri čistko. Pa zobozdravniki ponovadi niti ne povejo, da je noter kovina. Ampak spet v tej kovini je noter lahko nikelj, to je zlitina, in ogromen žensk ima alergijo na nikelj. Skratka, spet je treba pomisliti, da če se kaj v telesu dogaja, da dejansko je lahko v zobeh kaj narobe, oziroma v teh izdelkih, bom tako drugače rekel. To je pa tudi en revež, ki ni bil veliko pri zobozdravnikih. V bistvu je bil sam tlele, je dobil eno srebrno plombo, pa so mu najbrž brez injekcije delali in pol ni ga bilo več nazaj. Skratka, on ima pa zelo sesuto, vse bogo polomljeno, vidi se požrti zobje, vidi se tudi tukaj vnetja,
Skratka, no toliko sem hotel še tak primer pokazati. Ja, seveda, zdaj v takem primeru vse, kar je že praktično odmrlo, je treba odstraniti, ščistiti. Ja, seveda, ta je tudi bil pri nas, tako da tudi ga je treba nekako nazaj sestaviti, no, v tem smislu. Prosim? Je. Imamo veliko pravih projektov. Ja. Se pravim, ker je res razlika, no, ker veliko ljudi hodi redno, dajo tudi veliko denarja za to in pol pridejo k nam ali pa komu drugemu, ampak zdaj govorim zase in pol jim jaz po sliki tako na easy način probam povedati. Tako in sploh, če ima še kakšne telesne zgodbe, kakršne koli, jih pol to lažje prepričamo, no? Ker zdajle bom pa šel še na tiste meridiane in potem, ko to predstavimo, je nekako lažje, ampak še vsem je pol jezen na unga prejšnjega zobozdravnika, ne? Zakaj mi ni povedal, pa zakaj, pa to lumpi, barabe, ne? Tako ponavadi gre, ampak jaz tako rečem, no, če ti ne veš, da nekaj narobe delaš, nisi v osnovi kriv in nekako nas šolski sistem nas ne nauči tega. Šolski sistem nas nauči popravljati usta, zobe, krpati, flikati luknje, kada so tam nekje ful daleč stran. Ne, mi pa delamo živim človekom, kjer so zobje, v bistvu so celo zobje podaljšek možganov, pravzaprav, tako morate gledati, no. Ker za zobe, da jih oživčuje, je v bistvu trigeminus, jih oživčuje, to je 5. možganski živc, 12 jih je najbolj pomembnih živcev, ta trigeminus je 5. in on pokriva več kot 50% celotne površine. To se pravi, več kot pol en živc pokriva in on gre v zgornje zobe, v spodnje zobe in v oči. To se pravi, takole gre z leve pa z desne strani. In v bistvu zobje so eni senzorčki na koncu tega živca. Ne? To se pravi, so veliko več, kot samo neki trdga zagrist, ampak so dejansko senzori. In zdaj bomo prišli na tele meridiane in nekako so tudi tako raziskali, se to v bistvu prihaja že iz tradicionalne kitajske medicine, da med možgani in celim telesom tečejo določene energijske poti, katerim se reče meridiani. In oni tečejo ne od zadaj preko hrbtenjače, ampak čez zobe. In v bistvu z vsakim ugrizom, ko ugriznemo, je nekje dokazan, da aktiviramo okrog 10.000 kontaktnih točk in s tem masiramo organe. To se pravi, ko imamo mi zobe, ko smo mladi, imamo zobe, grizamo, s tem masiramo organe. In vidite lepo, tukaj lahko imamo spet, kot da bi ortopan gledali, imamo zgornje zobe, od desne do leve, to se pravi enke pa nazaj do osemke in v bistvu spodnje zobe isto. To se pravi enke pa nazaj do osemke. Če gremo še enkrat na tole, v bistvu na celotno shemo in potem pogledamo, to se pravi, jaz primerjam to sliko potem z ortopanom in zelo na hitro upišem noter, kjeri so živi zobje, kjeri so mrtvi zobje. Zakaj to iščem? No? Skratka, ko imamo mi v sebi žive zobe, ko smo zdravi, mladi ponavadi tudi, takrat z grizenjem stimuliramo organe, krepimo telo. Ko z leti potem zgubljamo zobe, recimo pred 50.000 leti, tam nekje v preriji, v savani, si zgubljal zobe, si tudi manj jedel z manj zobmi, ampak tudi manj stimulacije organov je posledično jasno bilo in to je bil nekak znak staranja. In ko si potem vse zobe zgubil, tudi ni bilo več stimulacije organov, praktično si potem umrl. No, mi temu gremo majhen nasprot, to se pravi, kljubujemo temu in zato tudi na vaše vprašanje nadomeščamo zobe z namenom ne samo zato, da lepo zgledamo, pa da lahko grizemo, ampak zato, da tudi povrnemo stimulacijo meridianov. To je nekje bistveno. Ko pa imamo mi na teh energijskih poteh, na teh avtocestah neke mrtve zobe, ti mrtvi zobje delujejo kot ena motnja. To se pravi, mi smo zdaj ta zob si nekje pozdravili, je mrtev, je noter, ne boli, je ok, če damo češe porcelansko krono, še lepo zgleda, ampak telo ve, da je to mrtva stvar in ta motnja je kot neka motnja na tej avtocesti, po domač povedan, kot neka crknena varovalka.
In če je to recimo nek sekavc, neke enke od spredi, potem to deluje, to se pravi, mi takole gledamo, recimo sekavci sprednji delujejo na tole, kar je oranžno. In imamo veliko tega, sploh pri ženskah je bolj pogosto zdravljeni mrtvi sekavci, problemi z mehurjem. Mehur, ledvica, kronična vnetja mehurja so ful velikrat povezane recimo s prednjimi zobmi. Kar je tudi ful pogosto, ful je tudi literature na to temo, recimo karcinom dojke, meridian dojke so šestke, sedemke, zgornje, to se pravi mrtvi kočniki, šestke, sedemke, ful študij korelirajo z rakom na isti strani recimo. Tako, ni to hec, samo je mrtvo živo, ampak dejansko lahko mrtve stvari povzročajo kar tudi huda obolenja. No? Tako da to je treba imeti nekako v glavi. In potem še z drugimi vsemi organi. Tako da to imamo mi tudi na internetu, lahko tudi to te posredujem, Tamara, pa ti naprej daš. Tako da, s tem, da je ta zelo poenostavljen, no? Zelo poenostavljena shema je, gre potem še to ful v detajle. Tako da, ampak jaz sem si tako priredil, da imam zaradi lažje komunikacije z ljudmi, no? Čistko. In to sega tudi do hrbtenice, to se pravi, vidite, da gre vse tudi do delov na hrbtenici, tako da lahko zaradi nekih mrtvih sekavcev imamo probleme celo recimo v križu. Skratka, ful. Jaz bolj, ko to raziskujem, bolj vidim, kako je telo ena taka ful kompleksna, zakomplicirana tvorba. In če mi mislimo, da ful vemo, zelo malo vemo. Ne? In dejansko tudi mi, kar pri nas delamo zelo z nekim spoštovanjem in nekako probamo telesu omogočati potem, da on dela tisto, kar najbolj zna. V bistvu on že zna za sebe poskrbeti, ampak mi mu neke moteče dejavnike noter ustavljamo in ga s tem nekako bremzamo, po domač povedan. Zdaj, to je nekako izhajalo iz tradicionalne kitajske medicine, potem se zmeraj kakšen kolega, moj zobozdravnik, najde pa me malo napada, pa kaj to neki voodoo se greste vi tam, ne, da je to ni nič res. In v bistvu jim pol jaz tudi pokažem en statement, eno izjavo, to je WHO, ki naj bi bila kakor up-to-date inštitucija. Njihov predsednik, mislim, da je bilo Lanto, je izjavil, da več kot polovica obolenj, kroničnih, avtoimunih, tudi rak, novotvorbe, da imajo izvor v ustni votlini. In to je pa kar, ne. In sicer ne jasno v zdravi, čisti ustni votlini, ampak v obremenjeni. To se pravi, obremenjeni z vsem tem, kar sem govoril. To se pravi, kovinske zadeve, toksične zadeve, živ srebro, mrtvi zobje, nekje. To je glavnina našega dela. Evo, kakšno vprašanje zdaj je preveč intenzivno ali je? Kako je pa recimo z okrušenjem zobmi, da se zopet ponavadi, če se okruši, se potem pač naredi kot neka taka klinske materijale, da se dodati, pa s temi materijale Ja, zdaj večinoma sej. Ja. Tako bom rekel, na trgu je veliko tudi dobrih materialov, belih materialov. Ne. Tle sem jaz šel zelo v ekstrem, sej srebrnih plomb, jaz upam, da se jih ne daje več toliko noter. So večinoma že zdaj bele. So tudi tukaj majhne razlike, obstajajo beli, ki imajo noter en kup ene plastike različne, ne. Obstajajo tudi malo bolj biokompatibilni beli, tako da majhne razlike je. Jasno, če je zob odlomljen ali pa odkrušen ali pa tudi znucan, veliko je tudi stopljenih zob, zaradi raznih teh soft drinkov, Coca-Col, sladkih pijač, kislih pijač in se zobje nucajo, jih je treba zaščititi. Tako da v tem primeru se to dela z belim materialom. No. Zalivajo fisure. Načeloma je to okej. V bistvu gre čisto za če je dobro narejen, no. Tako bom rekel. Ideja je dobra. Ker dostikrat so zobje, imajo zelo take ostre, strme, te fisure, mi rečemo temu, grizne ploskve in mulci majhni težko to očistijo dobro. In filozofija je, da se to najprej sčisti in da se nežno zalije z enim materialom in da hrana in bakterije ne grejo v te reže not. To je filozofija. In če je dobro narejen, je to super storitev. Načeloma lahko prešpara tudi marsikatero plombo na dolgi rok.
Ne, sej, če se pravilno dela, se ga praktično sploh nič niti ne obrus. Ne bi se ga samo kemično malo ščistil, majhen kisline se da gor, kemično se ga ščist, ni nobene poškodbe in se potem ta del zalije. Tako da, če je to v redu narejen, je to super stvar. Edin doskrat sem pa videl, da naredijo to tudi prehitro ali pa celo, da kar čez neke bakterije zalijajo to. V tem primeru pa ni okej, ne? Ja, jasno, mislim, mi smo proti fluoru. Tako kot sem rekel, no, mi tle celo to zgodbo postavljamo mal na glavo, kar se tiče čiščenja, zato ker se nam zdi, da ni bistveno samo čiščenje. No. Na to bomo tudi prišli. Če je telo fit, to se pravi, ponavadi je karies znak enega pomankanja. Nekdo, ki ima ful kariesa, mu telesno nekaj manjka. In tudi on s fluorom ne bo tega zrihtal, in tudi s ful pucanjem ne bo tega zrihtal. To se pravi, mi moramo celostno pogledati in temu človeku dati tisto, kar mu manjka. Ponavadi so to minerali v raznih oblikah. Tako da vse staviti samo na higieno ni prav. In če tudi so študije, ki so gledali določena plemena, ki so živela čist tam Bogu za leđima, si niso zob čistili v bistvu in so imeli vsi, to je tudi dokazano, so raziskave, so imeli zobe lepe zobne loke, niso rabili aparatov, niso imeli tudi kariesov. Skratka, sklenina v osnovi je najbolj trd organ in če je v bistvu dobro vzdržvana, ker zob je živ in zdrav, najbolj važno je, da je živ, on se lahko regenerira. To se pravi, to ni nekaj mrtvega, kar je v ustih. To se pravi, zob se lahko regenerira. In če ima nekdo veliko kariesov, veliko lukenj, če nek zobozdravnik reče, ja, mater, ti imaš pa švoh zobe, to so pa luknja pri luknji, mora biti nekaj narobe. Nekaj sistemsko narobe. To se pravi, telesu nekaj manjka, da do tega pride. Ja, to so neke kromatogene bakterije, niso niti škodljive. V bistvu je to povezan s slino, eni imajo več tega, eni manj. Ponavadi to tudi potem, ko odrastejo, gre stran, zgine. Edin zgleda mogoče ne najlepš, no. Tako da... Ja, zdaj... Dobro, mi imamo tukaj, mislim, zdaj ste najbrž že zakapirali, da naša filozofija je čim manj prčkati po zobeh, če ni treba. Ne? Ker z vsakim posegom v telo, ali bo to mostiček, ali plomba, ali venir, luska, boš naredil nekaj škode. Če narediš nekaj škode, potem poti nazaj ni več. To pomeni, če si ti nekaj zoba odbrusil, odnesel, bo ta zob prej lahko umrl, po domač povedan. Tako da smo mi zabremzani do vseh takih, bom rekel, do vseh posegov pravzaprav. In tudi, kar se tiče čiščenja, higiene, nimamo tistega klasičnega ultrazvočnega, pa klasičnega peskanja, ampak imamo en švicarski sistem, tak malo bolj blag je. Gre tudi za peskanje, ampak je prah ful blag. In tudi nič ne boli, zelo easy je. Tako da vse z nekim spoštovanjem do tega. No? Ker dejansko, če je preveč tega, če je preveč agresivno, lahko povzroči, lahko poškoduje tudi sklenino. Kljub temu, da bo zobozdravnik rekel, ne, to je vse okej, ne. Tako. Zanima me, zakaj recimo, ko večji zobozdravnikov ni rekel, da ker zobozdravnik pove, da bomo pa to delala, ker se to dogaja in zdaj bomo dala tudi material na trg, a vam je to okej. Ti sem prideš, ti jasno ležeš in zobozdravnik nekaj naredi in pa na koncu greš. Recimo, je takrat, ko imaš polne ustičke. Ja, to, ampak recimo manj so, ne vem, kar 12 pucali spredno, enko brez smrtvila v ustih. Mislim, si znam predstavljati, kakaj travma je to, ampak zanima me, kje pri zobozdravstvu je šlo to narobe, da nimaš pojma, kaj imaš v ustih, da te ne vpraša za konsens. Mislim, to je zdaj malo široko vprašanje verjetno, ampak zanima me vaša perspektiva. Mislim, jaz se tega vsega zavedam. Jaz sem delal tudi v zdravstvenem domu 15 let, vem, kako to laufa. Spet ne bi krivil tistih, da oni kaj narobe delajo, ampak je sistem tak, da imajo 20 ljudi od zunaj, kje se bojo še pogovarjali, vse je narobe zastavljen. Tako da zdaj ne vem, ali se bo to spremenilo, ali se ne bo.
In že kot mlad zobozdravnik greš v zdravstven dom, odzun imaš 30 ljudi v čakalnici, namesto da bi bil vesel, da jih imaš, jih že preklinjaš, pa ti grejo na živce, pa greš skozi druga vrata ven. Mislim, odzuni se borijo za paciente, odzuni reklamirajo, ne vem, kaj vse delajo, da tak mlad zobozdravnik dobi paciente. Cel sistem je narobe nastavljen. In če bi se mogel ti boriti za paciente, pa bi cela zgodba bila drugačna. Ne? Bi Preklemansko vse dobro razložil. Ne? Tako da, ne vem, kaj je to zavest, ali se mogoče kakšni tudi razložijo, se niso vsi lih črne ovce, ampak glavnina pa nažalost, po mojem, zaradi sistema je taka. No? Sploh, če ti je enko fenta. Ne? In še tako so nas naučili, da če zob, če kaj sumljiv, če velikrat boli, pa ti plombe menjaš, daj ven živc, pacient bo dal mir, ne bo ga bolel, bo tudi vesel po svoje, ampak cela zgodba tle odzad, mrtev zob, ki lahko povzroči pri moških enkrat tudi, ne vem, raka na prostati ali pa pri ženskah, tudi karkoli. Mislim, ne smem reči, da bo povzročila, ampak vemo, da so povezave, pa jasno, nočeš tega delati. Ne? Oziroma probaš vse prej narediti, da do tega sploh ne pride, tako bom rekel. Ne? Ampak jasno, mora pa pacient tudi sodelovati. Ne sme pa zdaj pacient vse sam, ne vem, to, da ne čist, da se zdravo ne prehranjuje, recimo, ne? Da ne skrbi zase, ne more vsega na nas prenesti, ne? Čistko. Mislim, jaz zdaj z otroci nisem nikoli ful delal. Drugače pa pri mojih je bilo tako, da smo čakali, dokler se zob ni razmajal, oziroma če smo videli že, da je stalni ful odzuni, pa da on še tam bingla, mal na foro otroka, da je majhnega gunci, ali pa pol, če ga odpeleš nekam, mi imamo tudi otroško zobozdravnico, pa če ona to mal na easy naredi kot en šov, ki lahko ga traumatiziraš. Ja, če ga nekam odpeleš zaradi enega tudi migajočega, mlečenega zoba in če tam on doživi neko travmico, mu to ostane notne. Tako da, ampak ponavadi narava naredi svoje. No. Tako da nisem pa nikoli ful z otroci delal. No. Zdaj, če pa sem pa kaj, ampak to že dolg nisem nobenega videl, no. Če se drži še mlečen, pa je stalni, že ful odzuni, je treba pa včasih, če res je napačna pozicija stalnega, je pa treba tudi malo injekcije dati, pa še tistega mlečnega stran dati. Tako, ne. Ampak spet morate vedeti, no, pri otrocih tudi če zgleda to tako, da vse skupaj ni nič, dej, se boš malo stisnil zobe, ne, ajde. Pa tudi če je to 1 minuta, to gre v sistem noter, ta travma gre v sistem noter. In mi imamo veliko na stolu, ja ne vem, vsak ta drug ali pa ne vem, 1/3 je, ki se usede na stol, reče, veste, mene je pa ful strah, ne. So me kot otroka, bla, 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 bla. Ja, sej, in to tako. Jaz sem imel srečo, ker sem imel, včasih so bile še, ko sem bil še tam v osnovni šoli, no zdaj mogoče malo drugače, so bile, vsake osnovna šola imela zobozdravnika svojega, ponavadi so bile to kakšne ženske, mesarke take. In jaz sem imel, na srečo sem imel strica zobozdravnika na Dunaju in sem imel pač v redu oskrbo. No. Ampak se spomnim, nam nikoli pozabil in v bistvu med poukom jih je klicala. Ne. In ko so hodili nazaj, so v solzah hodili nazaj. Nam nikoli pozabil enega sošolca Boruta, 7. razred je bil. 7. razred, to pomeni star, 13, 14. V solzah je prišel noter k matematiki, ne. Pa tampone je imel tako lepo v ustih, ne. Mislim, grozen, ne. To se je tako delalo, tudi če brez injekcij takrat. In to so pač travme. In potem se da to tudi potem počas, pač mi imamo pol še posebne pristope, kako to malo bolj na easy vse delamo. In traja čas, no. Traja čas, smo imeli tudi, vse sorte pacientk, pa niso samo pacientke, no, ampak imam v spominu eno, ki je ušla z stola, pa na stranišče, pa bruhat, tako res hudo. Ampak smo jo pol smo jo do tega pripeljali, da smo jo prevezali. Ne, hecam se.
Ne, hecam se. Ona dejansko, to je ena ful ponosna zdaj nase, pred pol leta sem ji celo dal implantat noter, sama je prišla in ponosno pride sama, ker je premagala to, res. Mogel sem ji pa takrat v tistem strahu spult 6 mrtvih zob, ker je šlo tudi za neko zdravstveno zgodbo in pa si lahko predstavljate, en, ki je pri kolegu ušel stola, v joku šel bruhat, čist sesut, pa pride do nas in je bilo treba spult 6 zob. No. Ampak smo zrihtali še s pomočjo določenih terapevtov zraven ob stolu, se pravim, to je bilo trije taki posegi so bili in potem z vsakim posegom se zmanjša ta strah. In se pravim, zdaj nazadnje je prišla po en implantat, sem rekel, če moš še malo podpore med zraven, je rekla, ne, dejva to zrihtati in je ful, je pa kontra, je pa ful ponosna, ker je šla čez to, tako ful lepo, no. Evo, dobro, rešitve, jasno imamo tudi rešitve za vse to, kar sem prej naštel, da se nahaja po ustih. Zdaj v bistvu zakaj gre? V bistvu čistimo usta, no? Po domače povedano, čistimo ustno votlino. To se pravi, ven dajemo vse tisto, kar je vneto, mrtvo in ohranjamo tisto, kar je živo in zdravo. No? To se pravi, še bolj pomembno je ohranjati tisto, kar je ok. To pomeni, da so ful pomembne plombe. Tudi jaz še, ko sem delal v zdravstvenem domu, so bili te pregledi pacientov, tako 5 minut, pogledaš na hiter, vidiš velike plombe, vprašaš, kaj boli, reče ne, a bomo dali slikati, ne, sevanje, ok, ne, bomo naslednjič in pol gre. In to sem tudi videl, oziroma smo mi na naši kliniki smo to tudi spremenili, zato ker v bistvu iz neke slabe plombe ratajo problemi. No. Tako, plomba je nekje najbolj pomembna storitev zdaj, po mojih izkušnjah. In premalo opazovana, če tako rečem. No? Ker vse izhaja iz neke plombe, ki ne tesni več. To se pravi, mrtev zob bo ratal zaradi plombe, ki ne tesni več. Ali je to srebrna plomba, ali je to bela plomba, nima veze. Skratka, pri srebrnih plombah se še ve, da je živo srebro in mi svetujemo odstranjevanje zato, ker je pač jasno toksična, pa tudi zato, ker ne tesni več. V bistvu je to samo nek kovinski material, ki se ga nabaše v luknjo in z leti, ko pijemo vroče, mrzlo, se zob različno krč kot ta material in ratajo špranje okrog. In ko začne tak zob boleti, je pa ponavadi že prepozno, ker med te špranje, to se pravi med plombo, če tle pogledate, se pravi med plombo pa med zob, tle grejo bakterije noter. Tukaj grejo bakterije noter in grejo pod plombo noter. In na začetku se to niti ne čuti, potem, ko pa začne to skelet, je pa ponavadi že prepozen, ker to pa gre noter, če imate uno sliko zoba pred sabo proti unem praznem prostoru v zobu, kjer imamo noter žile pa živce. In ko gre ta karies, ko pride kaj bliz, pride do vnetja živca in kaj naredite? Greste do zobozdravnika, rečete, da skeli boli in ko on zvrta plombo ven, reče, Madonna, kje si hodil, ne? Luknja od spod. Ampak bomo zob zdravili. In ti rečeš, ok, super. Ampak to pa pomeni injekcija, igelce not in gre živc ven. Skratka, zaradi tega, ker je spet nekdo predolg čakal, smo ob zob. In večina mrtvih zob, razen če ni to neka poškodba, da padeš s kolesom, rolerji, kakorkoli, največ mrtvih zob nastane zaradi tega, ker se predolg časa čaka z nekimi starimi plombami. Pa nima veze, zdaj so to srebrne, velikrat tudi bele. No? Ker kot rečeno, plombe imajo imidž, to je nekaj tam za 20 minut, 3,5 ure mogoče, pa za enih 50 € in to je to. Ampak ne more funkcionirati. Sploh bela plomba na takem velikem zobu, ki je narejena v pol ure, dam jaz roko v ogenj, da ne bo dolg cajta tesnila. Tako da pri nas recimo, ko naše zobozdravnice menjajo plombe, recimo je za en zob, za eno tako šestico, za en tak velik zob, rabijo 1 uro. 200 pa gor. Ampak gre za 1 uro ukvarjanja zobozdravnika, to se pravi pod povečavo se gleda,
To se pravi, po plasteh se zgradi se zob praktično nazaj. In se ga na tak način tudi ohrani, najbolj, kakor ga lahko. Vse druge storitve, če nekdo reče, tle plomba ni več, ti bom dal porcelansko krono čez, so veliko bolj invazivne. To se pravi, pa ne pomeni, da so tudi boljše. Sam dražje so, ni pa nujno tudi, da so boljše. Zato, ker mi ohranimo, to se pravi v takem primeru, če gre ta plomba ven, ohranimo vse, kar je od zoba okrog ostalo in samo to luknjo po enem posebnem postopku nazaj zapremo. In to bo držalo dolg časa in na ta način rešimo zob. Če pa dobiš zdaj tukaj gor neko plombo, ne vem, 20, 30, 50 evrov, pa če je malo smole, pa ne greš na kontrolo, cak, pa je živc lahko v 5 letih, je lahko že prepozen. Koliko pa stanejo pri vas, na primer, ti implantanti? Dragi so. Implantat je okrog 1700 keramičen, tam nekje. S tem, da je tako, če potem, jaz sem bil na enem velikem kongresu v Berlinu, pa smo tudi gor z Nemci o tem govorili, tudi če pa je zmer debata titan, keramika, koliko je keramika dražja, ampak keramika je bolj enostavna za sestaviti, to se pravi manj ima delov, se tom še tudi pokazal. Titan ima pa več nekih umestnih faz, več nekih umestnih delov tudi. In če v bistvu pogledaš na konc, koliko te vse skupaj pride, titan niti ni dosti cenejši, no? Čistko. Bomo še do tega tudi prišli. Skratka, plombe, po mojem najbolj pomembna. Tole, hvala. Plombe. Skratka, in tudi pri nas, ko nekdo pride k nam, mu naredimo kot nek plan terapije, v bistvu sta dve smeri. Ena pomeni ohranjanje tistega, kar je živega, zdravega, to pomeni menjava plomb, če so kakšni kariesi, jasno jih je treba urediti. In po drugi strani odstranjevanje mrtvih zob. To se pravi, tisto, kar je mrtvo, je po naše za na pokopališče, tisto, kar je pa živo, pa jasno ohranimo na vsak način. Ampak pazimo, na kakšen način. To se pravi, ohranjamo živo zdravo in ven dajemo tisto, kar ni ok. Ali so to vneti zobje, mrtvi zobje, kovinski nadomestki, to vam ne bom o tem težil. In pol usporedno s tem še tudi, ko delamo že enko pa dvojko, to se pravi plombe in implantate dajemo noter, že gremo v smeri, da ohranjamo ugriz. No. Ugriz je tudi ful pomemben, ker zaradi recimo neurejenega ugriza lahko pride tudi do asimetrične obrabe kolka, tako da spet smo ful povezani, to se pravi drža, položaj čeljusti, ful pomembna zadeva. In tle smo ful veseli, no, da je šla digitalizacija tok naprej, imamo skenerje, kjer se da zelo natančno v bistvu poskenirati čeljust in potem videti, analizirati gibe in se zna v primerjavi z 10 let nazaj, ko smo to bolj še tako peš delali, se da res zelo natančno prideti do nekega dobrega ugriza. Evo. Čisto odvisno. Treba pogledati, če vidimo, da je nekje v nekih fizioloških mejah, kakor mi temu rečemo, potem je to ok. Če je pa to znucano, potem pa ni ok. Morate tudi vedeti, da če se za 2 mm čeljusti približata skupaj, to se pravi, če nekdo, ki ful melje, grize, še po noč stiska kot bruksist, kot mi temu rečemo, če se mu za 2 mm zmanjša razdalje med čeljustmi, to se pravi, da pride bolj skupaj, to vpliva na tele arterije, na karotidne arterije, na pretok. Tok se cela lega spremeni, da vpliva na pretok na arterije in se zmanjša za 20% dotok kisika v možgane. Tako da je nekako urejen ugriz spet kot neka finta, da mi nekako podaljšamo ali pa da gremo v smeri dolgoživosti na nek način. To se pravi, mi, če bi gledali, bi pri 40-50 lahko zobe izgubili in pa bi lahko sam še umrli. Ne? Tako da s tem vsem, kar mi delamo,
nekako probamo malo kontrirati, bom rekel, tem naravnim procesom. To me zanima, da ste prej rekli, da ko grizeš, da se stimulirajo organi s tem, nekaj. Ja. In če je mrtev zob, da je prekinjena tista povezava. Ja. Kaj pa bolj vi naredite, bom rekla, da je na nek način spostaviti nazaj, na kak način? Že to, če ta zob damo stran, je boljš, kakor tista motnja. Ker tudi ko je na tisti shemi, ne vem, če ste bili pozorni, sta po 2 zoba v skupini, to se pravi 2 sekavca, razen trojka, podočnik je eden, pa modrostni je eden, ker sta močna zoba. Drugače sta po 2, tako da je narava predvidela, da imamo malo fore. To se pravi, če en zob iz skupine manjka, je še zmeraj stimulacija organa od unga zraven. Boljše je, da ga damo stran mrtvega, še boljše pa, da damo nazaj not implantat, keramičen, titanski ne funkcionira, s keramičnim implantatom pa je to zdaj stvar raziskav zadnjih 10 let in se proba ugotoviti, v koliki meri se pa te meridiani stimulirajo recimo z implantatom keramičnim. Ne? Tako. Ampak je čist na mestu. Ne? Komu pa ne zaupate svojim ljudem? Njega že ni več. Dobro, malo sem tudi jezen na njega, pol bil, zato ker on je delal živim srebrom in jaz sem imel sam živ srebro, povsod. Tako da to sem si potem zamenjal kasneje. Ne, drugače pri nas je več na kliniki in potem nimam na srečo veliko za delati, no, tako imam kar srečo. In pol, ko je kjera od punc frej, tako, oziroma zdaj na zadnje lan junija, sem si dal še eno 6 s pult, pa niti ni bila mrtva, ampak je odmirala. Čeprav je dajala znake, da je še živa, ampak jaz sem imel skozi en čuden feeling. No. In imamo tudi enega kirurga iz Nemčije, ki pride na vsakih par mesecev, pa delava kakšne večje stvari. In sem mu polka rekel, daj mi to ven. Rekel, ne, pa si vse ok. In polka ga je dal ven, ko sva ga razrezala, se je videl že, da je dejansko bil že v odmiranju. No. Tako da... Jaz sem še vprašala, je možnost, recimo, da imaš Tanjev implantant, pa sem te slišala, da to ni dobro, da se to odstrani, preden se sploh... Ja, se to delamo. To delamo. Zaprav, to spada v tisto shemo tam noter, ko odstranjujemo mrtve, kovinske, sem spadajo tudi titanski implantati. Imamo, ja, po mojem, vsak teden, vsakih 14 dni so tudi titanski implantati. Ponavadi je čakalna doba odvisna od pacientov, na to bomo tudi še prišli, zato ker niso pripravljeni za poseg. Bomo prišli do tega, zakaj niso pripravljeni za poseg. Kdaj imamo mi čakalno dobo, če kdo odpove, lahko tudi naslednji dan ali pa naslednji teden. Uradno mislim, da je za par mesecev naprej, čistko tekoče. No? Ampak bomo prišli do tega, zakaj moramo čakati. Zdaj bi še vprašali, da teh starih plombic, a je to smiselno svojemu zdravniku težiti, kaj načeloma se mi da niso naklonjeni temu, če je vse ok. Ali je, bom rekla, ni samo to menjava, je verjetno bolj celostni pristop k temu, da se pogleda v zob. Ne vem, kaj ne rečem. Ali pa če kakšnega tlej šolamo, pa ga sem pošljamo. Ja. Ali pa, ja, kaj vam. Pa sem še to vprašala, kaj pa modrostni zob, ko ti pač rečejo, da so odvečni, da jih treba tudi zdrave. Ja, pri modrostnih imamo mi samo en kriterij in sicer pogledamo, kakšna je dlesen za njimi. To je to. To se pravi, problem pri modrostnih zobeh je, da je ponavadi zdaj v tej civilizaciji, da so čeljusti premajhne. In premajhne so zato, ker se ne dojijo otroci, pa en kup enih razlogov je še. Skratka, premajhne čeljusti so tesno stanje in tudi pri osmicah je problem, da nimajo dosti prostora, da ven pridejo. In kaj se zgodi potem? Zadnji del osmice nima epitelijskega pripoja, to se pravi, nima dlesni, ki se zadihta na njega. In če tega nima, je potem tam žep. In tako, kar poznate izraz leaky gut, to se pravi črevo, ki pušča, ki je
velik problem. Imamo tudi v bistvu kot liki gingivo, to se pravi kot lesen, ki pušča. V bistvu usta naj bi bila hermetično zaprta, to se pravi usta so del načeloma zunanjosti, to se pravi, ko mi nekaj pojemo, hrana ne gre v nas not, ampak gre skozi nas. Hrana gre samo skozi nas in na koncu skozi zadnja vrata gre pol ven. Ne vstopa v nas direktno, to se pravi že pol posredno v črevesju. Medtem, če imamo mi kakšne žepe ali pa tudi nekvalitetno razvito dlesen za modrostnimi, potem tam bakterije lahko curijo noter v telo. In v takem primeru svetujemo odstranitev. Če vidimo, da je modrostni zob super, v redu, na mestu, ga pustimo noter. Doskrat je pa ali celo na pol izrasu, tam pa jasno mora iti ven. Tako da to je pri nas kriterij. No? Nimamo nič osebno proti njim, ampak pogledamo čisto individualno. Ok, zdaj tle ena taka zanimiva zgodba, no? Ker jaz sem dolg časa delal čisto klasično, tako kot klasični zobozdravniki, pol nekako sem prišel v stik z biološkim zobozdravstvom in sem veliko dobil pacientov od raznih bioresonančnih terapevtov. Oni so ful brihtni, ful sploh kar se tiče zob in vpliva na telo in so oni začeli pošiljati paciente. Večinoma so bili to bolani ljudje, no? Z nekimi obolenji, saj drugače ne greš kar zdrav na bioresonanco. No in mi je bilo jasno, ok, sem videl že malo to povezavo, ne? Ja, ok, ima obremenjena usta, jih mi zdaj ščistimo in se potem človek boljš počuti oziroma določena obolenja tudi zginejo. No, potem sem pa v Švici, sem pa poslušal bil je en kongres velik in je tudi tale tipček prišel predavati. On je v bistvu zdravnik športne medicine v fuzbal klubu Red Bull Leipzig. Jaz se na nogomet ne spoznam, ampak lih zanj sem pa nekaj zasledil, da dva Slovenca tudi gor igrata. Dobra. Skratka, to je nogometni klub v prvi ligi nemški, ful dober klub, velik denarja. No in on je prišel nam predavati zobozdravnikom, da oni že, to je bilo pred leti, že 10 let vsem fantom, ki pridejo k njim, to se pravi tem, pa to so milijonski zneski, da jim najprej usta pogledajo. In oni vsem nogometašem, in tudi zdaj, vi ne boste videli v nemški Bundesligi, pa to je močna liga, ne boste videli nogometaša, ki ima kovino po ustih. Oni so to zakapirali. In v bistvu jim oni odstranijo najprej vse srebrne plombe, titanske šraufe, vse jim ven poberejo. In jaz nisem mogel verjeti, ker je on kazal, te nogometaši so kar roboti. V bistvu oni dajo enkrat na teden in kri gledajo. Oni imajo v avtu, ko ga preklopiš na računalnik, oni ne vem kva vse gledajo. To, kar Adria Lab dela, plus še 20krat toliko parametrov raznih. In oni so točno ugotovili, da ko imajo te fantje čista usta, da ful več laufajo, ful so manj bolani, ful več golov dajo. In to so vrhunski atleti, no? Tako, to so oni športniki, top. In to je pri meni pol malo odprlo luči, ne? In v bistvu sem začel to vse, kar mi delamo. Jaz sem bil prej bolj pozoren sam na bolane ljudi, ampak sem se še toliko bolj nafokusiral na mlajše, ki imajo že kakšne take čudne stvari po sebi. Sploh kakšni mrtvi zobje, ki jih nič ne boli, to je ful tako kritično, no? In tudi zdajle, v bistvu za temle, no, imamo en testimonial, ne vem, kako se to po slovensko reče, pričanje, ja, enega fanta, ki je prišel tudi k nam in ki sem mu kar veliko po ustih naredil, pa že itak je ful športnik in boste pol videli, kaj se je vse pri njemu pa izboljšalo. No. Tako, fejst težave z umi. Fejst. Pa mlad fant se po mojem ga poznate. Sem Franko Bajc in nahajam se v centru Hočevar in v bistvu sem opravil tukaj en poseg, na katerega sem čakal v bistvu dolgo časa in ne zato, ker bom tako rekel, ne zaradi tega, ker si nisem želel tega, ampak nisem še vedel za to in meni je zadeva zelo pomagala in zato bi tudi rad z vami delil, kaj sem tukaj naredil. Naj začnem zgodbo od začetka. Jaz sem imel težave z zobmi že v bistvu odkar polnim, namreč takoj, ko sem izrasli stalni zobje, sem skočil v prenizko vodo in sem si zob nabil v koreniko. In od takrat naprej sem obiskal toliko zobozdravnikov, da
imam tako slabe izkušnje s tem, da se nočem v bistvu na to niti spominjati. Bil sem in v tujini in pri nas doma, v bistvu sem tudi nekaj denarja za to zapravil. In kljub temu, da je na sliki izgledalo vse v redu, težave se niso nehale. In od takrat naprej, kamorkoli sem potoval za amoksiklavom, ker sem zmeraj bil v strahi, da se mi bo vnetje. To je antibiotik. In v bistvu je napočil cajt in sem se odločil te zobe odstraniti in priti sem v center Hočevar, ker vem, da to zadevo obvladajo in ustaviti na mest mrtvega zoba keramične implantante. In moram priznati, da je to bila ena boljših odločitev, ki sem jih sprejel v zadnjem času. Poleg tega, da super izgleda trenutno, je tudi to, da so se izboljšali mi športni rezultati. Boljši spim, brada se je zrasla in to so samo eni od pozitivnih stvari, ki so se mi tukaj zadele. In moram priznati, da ko sem razmišljal o tem posebu, me je bilo precej strah. Mogoče ko ne bi bilo, ko veš, da ti bojo zob zrili, ampak takoj, ko sem prišel sem videl, da to ni taka zadeva. Že prvi dan po posegi se mi je zdelo, da lahko treniram. Ker v bistvu so me celostno operirali, v bistvu od začetka do konca cel postopek je tak, da je poseg v telu minimalen, jaz nisem bil niti otečen. Se spomnim, ko sem ril modrostne zobe, sem bil precej slabši, cel zatečen, tako precej dni sem mogel biti doma. Tukaj pa vsakmu, ko sem rekel, da sem bil na posegi, mi sploh ni verjel, ker je izvedelo že prvi dan, bolj kot je vse normalno. In ja, sam sem športnik. Ko sem se posvetoval z dr. Hočevarjem, kako bo ta operacija v bistvu vplivala name, je bil eden od rezultatov, ko so prišli na konci tudi to, da sem dobil dosti več energije in dejansko sem se počutil, kot da bi mi eden spustil ročno zavoro. In kaj ne rečem, jaz že celo življenje treniram, štopam svoje rezultate in v kolesarstvu in v tek in v plavanju. In so se tudi tebi rezultati precej izboljšali in tudi to bi rad delil z vami. In končno se lahko spet samozavestno zasmejem. Evo, in on je res tak preprost fant, to je povedal, vi, ki ste ga snemali, mislim, iz prve ali iz druge celo. Čist na easy, sproščeno in res je bil kar traumatiziran. No? Je bilo pa tako, da najprej je njegova mama k nam prišla pred leti in ona je imela 9 titanskih implantatov. So ji na eni kliniki v Sloveniji so to delali, pa tudi oni so tam iz Vipave, zdravo živijo, vsi korenine, mislim, starši, stari čez 90 let, imajo kmetijo, ne vem kaj vse, mislim, zdrav lifestyle. No in ona se je po tistem začela ful slabš počutiti, no? Ampak 9 jih je imela. In po nekako ona do nas prišla, smo jo zrihtali, je tudi videla, kakšne so razlike, pa tako ona teče v hrib, pa v mrzli vodi se kopa, pa mislim, res skrbi zase. No in po je ona njega nekako naštimvala. Ampak on je pa norc, on je, ne vem, egzatlon zmagal, on take te odpičene stvari dela. In vem še, kaj je bil takrat dol na egzatlonu, ni bil še pri nas, ampak smo mu mogli mi kaj antibiotik pošiljati. Pa, mislim, on res antibiotike jedel in delali so mu tle gor po zobeh, boste videli, no, sej tole je njegova slika. Ni samo enega zoba nabil na koreniku, kakor on prav, ampak praktično vse prve 4, ne. Vse 4 imel mrtve. In potem so mu jih zdravili, pa 3-krat zdravili, pa operirali, pa rezali gor, pa krone čez dajali. Mislim, to je, pa star je 27, ni 60. Ne? Zapravo on je s temi zobmi dal tok čez in je rabil, mislim, da je 2 let je rabil, da je do nas prišel končno. No? Ker je imel tak strah. In zmeraj je bilo kaj, je imel že zmenen in je nekaj vmes prišlo. Jaz sem že prav vedel, Franko se bo predstavil in res 2 dni prej, da mu je nekaj vmes prišlo. No? A veš, da je bil on takrat, ko sem jaz prišel na prvi pregled tam. A res? Ja. Se je zgledal, da ga je malo strah, ker nema bil on tako prvič. Mogoče je bil tudi prvič. Mislim, zdaj pa prlaufa kaj, zdaj je pa in prav, da kakšen butelj je bil, te videli, kaj on je zdaj drug človek, resno. Pa že prej bil full fit. Ampak zdaj pa, no, skratka, se bomo tudi še pokazali. In on je imel tlele, vidite, en zob, ki ni bil niti zdravljen, ampak je imel črnov krog.
To se pravi, tam mu je odmrl, zob lahko tudi sam odmre pod plombo, recimo, ne? In on niti ni vedel. To se pravi, tle je imel eno veliko stvar, pol za te 4 je itak vedel, pa še tle je imel tudi enega mrtvega. No in jaz sem v tem prvem posegu smo dali tega stran, pa te 4 stran, pa 4 implantate noter, pa provizorije čez. Tle mi zmer probamo takoj, ko zob spulimo, že takoj dati implantat noter. Ja. Ne, mi načeloma tako delamo, da spulimo zob in takoj damo noter implantat. To se pravi v enem rukarju. Tako, ko smo... Ja, z injekcijo, seveda. Sam tukajle pri temle zobu, ki je bilo toliko že požrt, telo je že toliko kosti stopil, ki je hotel dati ta zob ven, da v to veliko luknjo, da nimamo toliko velikega šraufa, ki ga lahko noter damo. Zato v tem primeru, če vidimo, da je tako vnetje, damo zob ven, spucamo vse, zašijemo. To se že po sliki vidi. No. Ja, seveda. Ja, to je s titanskimi. To je še old school. Ja, mi delamo na tak način. No. Ja. Keramični implantati se delajo tam kakšnih 20 let. Se delajo, so odzuni, recimo, da imamo nek tracking. Ne? Tako da za 20 let se reče, da je ok, čeprav mi vemo, da bojo dlje zdržali. Mi jih ustavljamo zdaj 9 let. Tako da načeloma, jaz imam 2 not, jaz računam, da bosta šla z mano. Čistko, ker se bom tudi pol še par lastnosti v keramiki povedal, malo razlike keramika, titan, pa boste tam videli. Luska bo zdržala 50 let. Z lusko ne bo nič narobe. Ampak problem je, da se ponovadi na zobu nekaj začne dogajati. Ali kakšen kar je zraven, ali se dlesn malo umakne in je pol treba lusko zamenjati. Tako da luska bo zdržala 50 let brez problema. Ponavadi se okolje spremeni, ali je to dlesen, ki se umakne, ali se malo uname, ali zob še malo je kaj načet, ne? Ker z lusko mi samo pokrijemo spreden zob. Tako da mi smo nasploh malo zabremzani do takih tako šminkerskih posegov. Ne? Večinoma se zdaj veliko daje samo na neke luske, na fasado, na estetiko. Ampak imamo pol tudi kakšne take žalostne zgodbe. Pred leti je bila ena punca, takrat je bila stara, mojem enih 25, ki je prišla k nam iz Hrvaške in jo so nafopali že pred 20, ker je šla na neka tekmovanja za mis, da si je pred 20 dala preobleči luske, preobleke praktično od 6 do 6, to se pravi 12-24 zob. No in v bistvu 5 let potem je bila že brez 3 zob. Skratka, morate vedeti, da če se karkoli nalima na zob, da je treba malo zoba stran pobrati. In tako da in tist ne bo več nazaj zrasel, ne? Čistko. Sej, če je v redu narejen, da ne bo zdaj neke panike, če je v redu narejen, pa če se lepo kontrolira, je to lahko dolg časa v ustih. Doskrat je pa sploh to, kar je na Hrvaškem, to, če ti naenkrat ful stvari naredijo in tudi dol je naštelan, nažalost, veliko stvari samo na maso in tam morajo na gas in šibati. In tam gre lahko več stvari narobe, ne? Sploh, če ti brusaš zobe, pa imaš malo znucan sveder, pa ti voda malo slab šprica, to so take finese, ne hladiš dosti zoba. In ko zalimaš neki gor, ne bo takoj narobe, ampak pol čez 2 leti, ne, se lahko pa kaj začne dogajati. Ne, zato, ker smo mi, ko smo delali, naredili škodo. Prosim. Če se eno tako logistično vprašanje, vi spustite zob, kar imate to, pa date direktno implantat ven in pa greš v bistvu že zlepno na smer ven. Ne rabiš nobene psihološke podpore, koliko zob se je Ja, odspred, on je dobil že zobe gor, krone. Ja, isti dan. Ja, isti dan. 2, za tole se niti ne spomnim, ampak v povprečju za tako stvar, ene 2,5.
Prosim? Se je. Sej boste tudi videli, kako... Ne, provizorije zmodeliramo mi sami. To mi sami naredimo, provizorične kronce. Naredimo mi sami. Tehnik pride še lepo, ko delamo te prave, čez 4-5 mesecev. Ja, ampak zgledajo že oni ful lepo. A pol? Ja. Ja. Se potrudimo, da tako zgleda. Ja. To je pol stvar tehnika, on pride, pofotka, pol mi skeniramo vse skupaj in to je pač tehnik lahko, potem mi lahko kopiramo uno enko, pa jo pastamo na ta del. To vse digitalno delamo. Ja. Skratka, no tako, vse to sem vam že razložil, kaj smo pri njemu naredili. No in kar je zdaj, kar se je pa pol, on je prišel čez en mesec, je prišel, čez 10 dni je prišel na kontrolo, je okej, in jaz jim rečem po takih posegih, da 14 dni ne smejo nič delati, nobene rekreacije, nič, mislim, ne ležati v postelji, ampak on vem, da je norc, sem mu rekel, da je Franko 14 dni počivi in on je res 14 dni počival, no pol po enem mesecu je pa prišel k meni na kontrolo in se je smejal, režal se je, jaz pogledam, vse lepo zgleda in poprav, ti ne moreš verjeti, ne. In on ima vse zabeležen, to on vse, kjer laufa, kjer hod se štopa in ima iste treke ima in smo ful lahko primerjali. In je rekel, ko mi je tole začel kazati, to se pravi primerjave, recimo od prej pa pol, se meni zdel noro in je rekel, ne vem, je to placebo, ampak jaz se zdaj ful boljš počutam, ne. In on je recimo za tlej imel en hiking 6 kilometrov, je prej skozi rabo, to je bilo recimo v maju, mi smo ga operirali, smo ga junija, šel pa avgusta še enkrat se meriti. To se pravi, prej je rabo 1:17, je rabo 59 minut. Za dobesedno isto razdaljo. Pol tudi na kolesu, recimo, to je imel vse od maja pa avgusta, je rabo za eno razdaljo tlele 1:09, potem samo 57 minut. Mislim, to so ful izboljšave, pa že prej je bil ful dober. Ni bil tam nek couch potato, ne, ampak je bil res že športnik. In tudi tlele drugo kolesarjenje 1:21, pa je rabo 1:02. In dejansko on je bil tako psihološko, tudi praktično drug človek. Tudi veliko treniral v fitnessu, in recimo, koliko je več lahko dvignil. Ne? On je prej dvignil 170 kg, to so neki deadlifti, to je tisto, kako dviguješ, pa je lahko dvignil 200 kg. Vse se mu je ful izboljšal. In tudi zdaj, ki je bil, ki še nekaj, ga bomo tudi na enem seminarju čez 14 dni v Švici predstavili, ki zdaj hoče, ki mu malo lepše krone mu delamo, no, razlaga, da se je načrtno zredil še 10 kg, da to mu prej nikoli ni ratal. Žari, 10 kg je še gor dubo, mislim, mišičast, kita, orang. In je rekel, da prej nikakor ni mogel s kilami gor prijeti. Pa se je ful matral, ful treniral, da ni šlo. Zdaj je dobesedno drug človek in s tem nismo računali. To se je vse potem praktično razvil. In je bilo še ful fajn, ker si on tole vse res beležil, ne. Je tudi fajn za pokazati. Ne samo, da mi nekaj rečemo, koliko so vsi pol zdravi, to je lahko tako, ja, govori za to, da bo paciente dubo, ne. Ampak res dejansko, no. No, zdaj pa o implantatih, to ste že sprašvali. Zdaj nekje imamo dvoje vrst, imamo tiste kovinske, črne, pa imamo tele bele, keramične. To se pravi, navzven niti ni neke bistvene razlike, kakor mogoče barva, ampak gre čisto za drugo stvar. V bistvu eno je kovina, pa tudi ni, oni rečemo, da so titanski, ampak čistega titana ni, čisti titan ne obstaja. To se pravi, zmerma še neke primesi in ponavadi je tudi lahko nikelj noter in ker je tega manj kot 1%, jim ni treba gor napisati. Tako da... Nekaj napišejo, to me čudi. Noben nekaj napiše, kaj je notri. Ja. Nikoli ne veš. Ne. In zdaj, dobro, če je to nek švicarski implantat, računaš, da je boljši grade od titana, ne? Ampak nam ponujajo potniki, dobro, zdaj so že nehali, ker vejo, da titana ne delamo, ampak jaz lahko kupam en tak titanski šravf, korejski za 40 €. Ga jaz lahko kupam. In če ga pacientu zašravfam za 300,
sem že ful zaslužil, ne? Pa imam narejen to v pol urce. In to se tudi dela po Hrvaškem dol, je tak dumping, oni morajo dobiti neke poceni materijale, da lahko s to nizkimi cenami pridajo čez. Ne? Pa spet ne rečem, da za nalaž neki narobe delajo, ne? Ampak treba biti previden. No? Zdaj, kar je problem pri titanu, to je sicer v angleščini, pa ni zdaj fora, da veste, gre za to, da v vlažnem okolju iz tega šraufa titanovi ioni grejo v okolico in jih najdejo v kosti, najdejo jih v telesu. Dokazano, strokovno. In to povzroča neke sistemske imunske odgovore, pa lokalne imunske odgovore. Skratka, nam teži tle s tem sam, da veste, da lahko se nekaj začne dogajati. Spet zdaj smo različni, ne? Nekdo jih ima v ustih lahko 10, pa reče, da mu nič ni, da je super, pač njegovo telo kompenzira nekako. Ne? Lahko pa nekdo dobi 1, 2, pa je že čisto sesut. Imam dosti takih pacientov, ki so 1 dobili, in tako malo potem se jim pa začne migrene, glavoboli, vse po isti strani. In rabijo, da to povežejo. No? To je bistveno, da če se kaj tazga začne dogajati, da imate na radarju, da veste, da je kaj tazga tudi možnega. In kar je zdaj še ena zadeva, ne, s titanom, titan v bistvu 40 let nazaj ali pa 30 let nazaj je bil veliko manj škodljiv. Titan, vsak šrauf po ustih, zdaj imamo telefone 4G, 5G, to so velike energije in vsaka kovina, ki jo imamo tlele noter, deluje kot antena in jača te signale, ki potem napadajo, bremenijo naše možgane. To je tudi velik faktor. Skratka, in tega vsega pri keramiki v bistvu ni. Gre v bistvu dejansko za keramiko, za porcelan. Bistveno je, da je imunološko nevtralna, to se pravi, ona v telesu praktično nič ne naredi. Biokompatibilna tako ali tako, itak ni kovine površinske napetosti, ful tudi trdna, ampak za nas je najbolj važen, da je dejansko imunološko nevtralna. To se pravi, nič ne naredi v telesu. In zdaj, ko mi zob spulimo, ščistimo rano in vržemo dobesedno to noter v tisto luknjo, s tem samo damo kot en štofelc noter, praktično v luknjo in ima telo manj za pozdraviti, za zapreti in dobesedno samo integrira ta implantat noter. Tako da, to je to. Zdaj velikrat se slišijo tudi zgodbice, da ja, pa te keramični se lomijo, da so krhki, ni čistko, no, to govorijo tisti, ki tega ne poznajo. Mi jih damo jaz jih dam okrog 400 na leto noter, to že 8-9 let, se niti en še ni zlomil. In ker to proizvajalci tudi vejo, dajo tudi doživljenjsko garancijo na zlome. To se pravi, če bi se, pa to je Orang nemška firma, nemško-švicarska, če bi se šrauf zlomil, pač dobite novega. Čistko. Ker verjamejo toliko v ta produkt. Jasno, je pa tudi to nadomestek. Ne? Vseeno je boljše reševati žive pa zdrave zobe, to imamo kot neko možnost, ki nič več ne gre. In še to zdaj zadnjih 8 let, prej vsa ta leta, če pomislim, sem pa tudi jaz brusil zobe, mostičke daje gor, koliko sem škode naredil. Ne? Tako. Ampak nisem vedel. Ne? In tudi nekako moj notranji feeling je bil, da te titanski mi nikoli niso bili simpatični. In jaz jih sploh nisem delal, sem paciente svoje pošiljal tam do enega kirurga, on je dal šrauf noter, jaz sem pa pol čez krono naredil. In ker smo bili znani potem, da smo proti amalgamu, pa da smo varno odstranjevali amalgame, so tudi pol začeli taki pacienti hoditi, pač malo bolj ozaveščeni, tudi kakšni z raznimi alergijami, niso hoteli imeti titana. In sem pol iz tega kirurga sem mu rekel, daj keramiko, začni malo delati, ne, tle imam jaz ljudi, ki to hočejo imeti, nočejo imeti titana, rekel, ni šans iz tega nam delo, to je jajc. In sem pol mogel sam pač pride do tega in to pol pripela dejansko v Slovenijo, takrat 2014. Tako da, evo, to je še toliko o tem. Zdaj pa še par stvari povem, no, to je pa to, kar ste vi prej sprašvali, kdaj pridem na vrsto, ne? A ja, bomo pogledali, ja. Skratka, zdaj še predno mi potem začnemo karkoli po ustih delati, nas ful zanima, v kakšnem stanju je telo.
ker vemo, tako kot usta, prej sem skozi govoril, usta vpliv na meridiane, preko meridianov na cel telo, ampak mi pa tudi vemo, da neko telo, ki je v nekem pomanjkanju, ki je v bistvu iztrošeno, izčrpano, ne more vzdrževati tudi v redu zdravja v ustih. Tudi drugje ne, ampak nas zdaj usta zanimajo. In ponavadi taki ljudje, ki imajo nizke zaloge vitaminov, mineralov, mikroelementov, imajo kaj? Imajo osteopenijo, osteoporozo imajo parodontozo, karijesa imajo več, zobje se jim topijo, zato ker telo rab minerale in vzame jih pa iz kosti pa iz zob. To se pravi, pri nas je najbolj važen je vitamin D, v bistvu hormon, mi mu rečemo vitamin. On je the king, ta glaven, in mi pri pacientu, to se pravi, tudi če rečete vi, ja, dejte, jutri imam denar, gremo, dajmo zrihtati, preverimo najprej D-vitamin in ponavadi ga imajo vsi premalo. No. Mogoče ste vi tle majhen bolj ozaveščeni, pa kaj dodajate, kakšne kapljice, ste mogoče malo višji. Ampak so določeni protokoli in jaz ne grem operirati, če je D-vitamin prenizek. To se pravi, in to smo tudi tam prej pri Franku tu naredili, to se pravi, mi telo pripravimo, D-vitamin dvignemo in potem lahko delamo. Lahko tudi 8 zob spulam, dam 8 implantatov noter in ne bo nobene drame. Tako načeloma tudi delamo. On je ta glaven. Vsaka celica ima receptorje za vitamin D. Najbolj se ve, da je pomemben za kost, ker če ga je premalo, imaš osteoporozo. Mi vemo, da je pomemben tudi ful za zobe. Ampak drugače je on ta glaven za imunski sistem, v bistvu on krmil prek 2000 genov, povezujejo ga s problemi zanositve pri ženskah. To se pravi, če ima, v bistvu tako rečemo, da D-vitamin je tudi znak, koliko energije ima človek. In recimo pri medvedu je eden izmed faktorjev, kdaj gre medved spat, ki ima nizek D-vitamin. In takrat ne gre on se razmnoževati ali pa boriti ali pa ne vem kaj delati, on gre sam spat. In to je nekako tudi znak, pri ljudeh z nizkim D-vitaminom so na pol v stand-byju. In neko telo pri ženski recimo z nizkim D-vitaminom je ful pametno, da ne bo dovolilo še razvoja enega ploda v sebi pri tok nizkem D-vitaminu, ki še sebe komi sfolga. Ne? To pomeni, da imam veliko tudi pacient, ki so se trudili zanositi, pa smo jim potem usta spucali, sicer so one mislili, da je to bolj zaradi mrtvih zob, jaz pa vem, da je to tudi zaradi D-vitamina, ampak ker je to pri nas vključeno zraven, so praktično, tri so bile moje prijateljice, no, so vse tri pol zanosile. Potem, ko smo jim kao usta spucali, ampak jaz sem ziher, da je bil tudi D-vitamin zraven. Ful pomembna zadeva. On je ta glaven. Brez D-vitamina, to je tako, kot da bi se v avtu brez olja vozil, avto bo zaribal enkrat. D-vitamin ta glaven. Dobro, rab pa polon še tudi pomagače, to se pravi magnezij, C-vitamin, cink, omega-3 pa tako naprej. Tudi vrednosti, kar se D-vitamina tiče, so uradno, če boste šli do vašega zdravnika, bo cel halo zagnal, da ja, ne toliko visok, skratka, ampak so zdaj že nove smernice in mi se teh držimo, tako da smo v varnem območju. Noben mu še nič ni bilo. In jaz tudi vse na sebi sprobam. To se pravi, jaz ful eksperimentiram, D-vitamina sem imel nekaj cajta, 2 leti, 2-krat več, kot je dovoljeno in bi mogel že ne vem kaj vse dobiti, pa ni čistko. No. Tako da so mogoče te vrednosti tudi mogoče malo za nalaž prenizko nastavljene. Tudi v to smer že malo jaz včasih razmišljam, da mogoče nekdo noče, da bi bili mi zdravi. Tudi med korono se je malo govorilo o D-vitaminu, ampak je pol... Ja, ampak je to pol hitro se nehal. Mi... Cool. Mi smo bili recimo tudi med korono, smo mi na polno smo delali med korono in v bistvu mislim, da celo noben od tima ali pa da je imela ena punca, da je bila malo doma. Jaz sem skozi delal, pa če kdo, pol mi dobimo od pacientov, ki pa nismo komplicirali z unimi skafandri, pa z vsem tem smo čisto normalno delali naprej in noben mu ni bilo nič. Ampak pri nas smo vsi našopani z vsem.
Tako da, dobro, potem se še malo igramo, skeniramo kožo, nas zanima še, koliko je težkih kovin v človeku, mineralov, tako da s tem se tudi še malo igramo. In pol na podlagi tega, ko ugotovimo, kje človek je, mu nekako potem predlagamo. Dobro, največkrat je samo zdrava prehrana premalo, tako da zmeri je treba še nekaj začeti dodajati. Zdaj, ali so to samo neki dodatki v smislu kot nekih suplementi, pač da ješ, doskrat moramo tudi infuzije dajati vitaminske, tako da, ampak na vsak način damo telesu tisto, kar mu manjka, no. To je bistveno. In šele potem gremo na usta, čistko. Ja, dobro vprašanje, tega je ful. Nažalost vidimo, da to, kar zdravniki dajo, tale plivit, ni lih nekega efekta. Mi merimo prej, pol, vidimo točno številke iz krvi. Jaz sem 9 let nazaj prišel v stik z enim nemškim kolegom, zobozdravnik, tudi biološki, in on ima pač zraven, z bratom imata tudi še produkte, in nekako sem pri njemu štartal in imamo nekako od njega vse. No. In kar je pri njemu fajn, sploh recimo, tako kot v vašem primeru, ok, rečete, da bi zdaj šli, zmerimo D-vitamin, vidimo, da je ful nizek, in pol človek reče, kaj pa zdaj? In včasih smo jim rekli, ja ne vem, pejte na internet, ne vem, kupite D-vitamin, ne vem, kupite nekaj, jejte, no in pol je prišel pacient čez 2 meseca in se mu je dvignil za čist mal in ni bila rešitev. Ne. Tako da zdaj, kar imajo oni, imajo določene protokole, kjer so združene tiste najbolj pomembne stvari. To se pravi, in mora biti tudi vse v tem pravem razmerju. To se pravi D3, K2 vitamin, ta prava oblika MK7, C in vse v pravih razmerjih. In mi po mojem tudi največ tega prodamo, no, čistko. Pri pacientih, ki nič pojma nimajo, on reče, sam jaz bi rad čim prej, in pol mu mi rečemo, ok, lejte, če v tale protokol vzel, to je, mislim, da so 4 škatle, ali 3 ali 4, Bone Healing protokol se imenuje, če v to 6 tednov jedli, potem lahko mi čez 6 tednov štartamo, ali pa rečemo 2 meseca. Tako da najhitrejše 2 meseca. Redko kdo pride že s ful visokim D-vitaminom, no. Jih je zelo malo. Ene par jih je, pa da tudi nič ne jejo. V bistvu en fant, en Krovc iz Korčule je bil tak, ki je imel že v štartu ful, ampak on je itak skos na soncu, pa odzun. Pa en je bil tudi en demonstrator smučanja, pa učitelj nekje pri enih reprezentancah, ki je pa tudi skos, tudi po zimi na ledenikih, skos na soncu. Ene parih je takih, ampak večinoma smo pa vsi podhranjeni. No. Tako da D-vitamin ful pomembna stvar in tudi pri otrocih, kdo je sprašal za otroke, ja. So tudi študije, sploh pri otrocih je zdaj ful popularno, imenuje se MIH, to je molarska incizivna hipomineralizacija. To se pravi, prizadete ima 6 pa 1 mulci, stalne. To se pravi, to se vidi tam pri 6, 7 letih, 8, ko začnejo te zobje ven prihajati. So taki rjavi, slabš razviti, pomanjkanje mineralov. In eden izmed razlogov, po mojem glavnih, je, da je imela že mama premalo D-vitamina, tako da D-vitamin, mislim, glavna stvar. In če hočete tudi za zobe karkoli dobrega narediti, ni fora pasta, pa ščetka, ok, to mora tudi biti, ampak je fora D-vitamin. To je bolj bistveno, kot vsako čiščenje. No. Zdaj smo že tam. Tako da... Ja, saj pravim, ne vem, imamo tudi kar nekaj pacientov, ki so ful friki, pa vse to poznajo in taki se sami pripravijo. Nam je v osnovi samo važno, da pridemo na duno, na 70 vrednost. Ne. Zdaj ne bi reklame za kogarkoli delal, mi smo prišli s temi supsi v stik in imamo to. No. In lahko ponudimo pač kot nek celostni koncept, da je vse v nekih razmerjih. Dodajamo pol še kakšen drug brand zraven, za B-kompleks, imamo ene druge recimo. Karkoli funkcionira. No. In pol pri nas pacienti, ko jih mi zrihtamo, je potem tudi garancija za implantate, da imajo D-vitamina skozi dost. Ne več toliko visok, ampak skozi dost in potem to tudi merimo ali pa sami merijo.
in nam to pol pošiljajo te vrednosti in jih pol zmeri malo za ušesa, zdaj le bo jesen, dajmo dvigant. Tako da karkoli funkcionira, je v osnovi ok. Ne? Prosim? 10 tisoč, 15 tisoč na dan. Ja. No, recimo se tlele je bila tale shema. Čakajte, tlele je bila tale shema, jo bom na hitro razložil. Evo, to se pravi vitamin D. Pol pa zdaj odvisno, kje si. Tukaj so meritve. To se pravi, mi izmerimo in vidimo, kakšna je vrednost. To se pravi, ponavadi so vrednosti po 40. Večinoma v povprečju imajo ljudje po 15-20 imajo D vitamina. Normalen range je pa med 30 pa 100. Zaprav, če greste v Adria Lab, oni imajo samo oznako za 30, oni zgornje sploh nimajo. In sem jaz govoril z direktorico, sem rekel, zakaj pa nimate še zgornje meje? Nekdo, ki ima 31, že misli, da je super. In ni čist fair, ne? V zuniji imajo tudi zgornjo mejo nastavljeno. Je rekla, da taka je politika, da ne smejo. Skratka, zgornja meja 100, spodnja 30. To se pravi, jaz sem skozi na okrog 90, 100, jaz sem skozi gor. Ampak čist, bom rekel, za nekega normalnega človeka, pa da ne pretiravamo, to se pravi, če je on nekje nad 80, potem naj bi dnevno jedel 1000 enot. Če je nekje med 40 pa 80, naj bi dnevno jedel 5000 enot, če je pa pod 40, naj bi jedel pa 10 000 enot. Tako da neka taka lepa vrednost za med je po mojem okrog 60-70, tam nekje lahko tudi 80, nič narobe. Pa morate vedeti, da tudi ne morate zaloge D vitamina delati, čim vas bo en prehlad ujel, bo to šlo lepo dol. Tako da, in tudi ne poznam nobenega, ki bi predoziral. Jaz sem imel 2 leti, sem imel 170. Tako da imam tudi kolege po Nemčiji, ki imajo tudi po 200, nič narobe. Ampak če se gre v toliko visoke doze, mora biti zmeri še K2 zraven, to se pravi ne samo D3. No. Ja, iz krvi. Ja. Mi imamo tak šnel test, v bistvu in dobimo rezultat v 15 minutah. Ne, tisti je pa en skenerček. Tisti je pa skener, s tem pa poskeniramo kožo in dobimo tudi neko tako okvirno sliko, to ni ful natančno, ampak neka okvirna slika o mineralih pa težkih kovinah. To mimogrede naredimo recimo nekdo, ki pride na menjavo srebrnih plomb, pa zmerimo prej, potem mu odstranimo varno živo srebro in potem čez pol leta, leto še enkrat zmerimo, pa vidimo, kako se vrednosti spremenijo. Dobro, potem, ja, kaj imamo še pri nas? O pastah smo govorili, flora ni v nobeni naši zobni pasti, ga ne rabimo, flor je neurotoksin, ga ne rabimo dejansko. Tako da je ful študij, ki kaže, da flor dela škodo. Poleg tega otroci sploh pojejo te paste ful, ne? To pomeni, da tudi flora ful pojejo in mi flora v telesu ne rabimo. Mišljen je bil flor za na zobe, ampak če ga otrok poje, mislim, za nas skratka nepomembno. No. Tudi pri otrocih mi že gledamo D vitamin, ko sem bil še jaz mlad, pa ko sem bil majhne otroke, smo mi tudi dobili od une patronažne, mislim, da je bilo, da smo otrokom dajali kapljice D3. Tako, se kot dojenček, tako, ampak ne vem, ali to zdaj še delajo. A še? Ja. Ja, pa ne D vitamin. Dobro, imamo pol take, vse, kar se pri nas pol tudi kup, je gledano, da so biološke zadeve. No? Tako, vitamini, minerali, oziroma ne, vitamini, minerali, paste, nitke, pač tisto, kar tudi nekako mi uporabljamo. No? Nič ne bom rekel. Kar vam paše, evo, čistko iskreno. Ni pasta sploh, niti... Pasta sploh ni toliko zelo pomembna. Jaz si umivam zobe enkrat na dan, recimo.
Čistko. In jaz sem zagovornik tega, da če ima telo dost vsega, to se pravi, če ima dost C vitamina, D vitamina, da ne rabiš ti drgati zobe. To, kar so nas učili, drgati zobe, to je narobe. Ne? In s tem drgnenjem v bistvu narediš škodo. Zvečer pred spanjem. Ja. Ne, to pa imam. Jaz imam Sonicare, imam Philipsovo imam. Ampak nežno, no, nežno. Veliko škode se naredi s preveč močnim čiščenjem zob. Kaj pa bolj ona zobna ščetka, ko imaš aplikacijo na telefonu? Ako znate, kot vi kaže, ja, tam si pa nisi kao dosti dobro čisto zob. Mislim, nekaj sem že zasledil, ampak nisem šel nekaj študirati tega. Kar pri nas naredimo v sklopu te higiene, to se pravi higieničarka, ki čist kamen, pa tudi s peska, ona najprej z eno zadevo pobarva zobe. Tako, in v bistvu to je z namenom, da ona vidi, pa še da vam tudi pokaže. In tam se čist točno vidi, kje je nekako malo slabš spucan. Ampak ponavadi čistko je preslabo spucanje noter od spodi. In ponavadi vsi začnemo podzavestno drgati od zun na polno, ker sploh ni toliko treba. Od zun se zobje že z licem nekako spucajo. Polka pa pridemo od spod, pa noč se nam pa že več ne da toliko. Pa ščetine v ščetki so tudi pol manj trde. V bistvu, jaz sem še na faksu, sem s takratno punco sva delala eno Prešernovo nalogo, mislim, sva tudi nagrado dobila za to in sva gledala 16-letnike, bežigrajsko tam gimnazijo sva, kjer sva hodila in sva gledala tiste 16-letnike. Pregledala sva 3 razrede, to je bilo okoli 90 ljudi, kar se tiče dlesni. In sva naredila pol iz tega celo statistiko in sva ugotovila, da je ščetka lahko tudi nevarna. In bolj so bile prizadete punce, 16 let, to se pravi beli zobje, v bistvu prav že poškodovane dlesni so imele. V zadnji so imele pa zobni kamen, pa obloge, pa tako naprej. Skratka, ščetka lahko tudi ful škode naredi, no, to je treba vedeti. Oziroma, ful bo pomagal že, da obrnete vrsten red, no, da ko začnete, da greste najprej od spodi noter, gor noter, grizne ploskve in pol čist na konc na izi od zunine. S tem že ful tudi nekaj dobrega naredite. Pa kot rečeno, ni zdaj, ne smem tega čistko reči, ampak higiena je važna, ampak ni za nas na prvem mestu, tako bom rekel. Ker tudi zobje, ki skelijo v veliki meri zaradi premalo D vitamina. Potem, ko pri pacientih dvignemo D vitamin, rečejo, ne skeli več, ful je vse boljš, dlesni manj krvavijo. Skratka, lahko ful zrihtate že sami. Jaz sedim kar zjutraj si jezik podrgnem, dobi se tudi strgala za jezik. Če imam čas, olje, pa imam olje po ustih, tam kakšnih 5 minut. Kokosovo olje, lahko je tudi olivno. Kokosovo je nekako najbolj tako prijazno. 5, 10, 15 minut. To je kot, kako? Kaj točno to pomeni, da imate v ustih? Ja, oil pulling se temu reče. Ful dobro deluje, tudi proti bakterijam, še kot detoks je. Pa ti jih se zjutraj. To lahko partnerjem damo, ne? Okej. Nič, bomo pa zdaj spet Frankota, bo pa on pokazal še, oziroma z njim smo posneli še, kako pri nas pol zgleda zdaj ta celoten postopek. Mislim, da je slabe 3 minutke en tak video. Evo, še malo. Čakaj, sam, če mi bo rad. Sicer je v angleščini napisan, no. In tukaj mu bo zdaj preverila D vitamin. On ga je že jedel, zdaj ga bomo preverili še pred posegom. Pa
Infuzijo bo še dobil, ker to je tik pred posegom. Vsak dobi še vitaminsko infuzijo pred operacijo. Mimogrede bo še D-vitamin testirala. Kako? Ja, recimo, no. Evo, tle smo zmerali, pa smo videli, da je še malo premalo. Ni pridno jedel in mu damo potem še v mišico en depo, tik pred posegom. Ki nekaj krvi vzamemo, da naredimo ene membrane. To rabimo pol med operacijo. Tle smo mu dali še D-vitamin, cak. Pol naredimo pač kar naredimo, a je to en? Ja, toliko nasmejanih je bolj malo. Naredimo kar naredimo. In pol pa še ni konc, no. Tako da ne gre takoj v avto pa domov, ampak pol sledi še hlajenje z eno posebno napravo, generira vodo skozi 17-16 stopinj. Ja. Pa provizor je že gor. Pol imamo še tole magnetno terapijo, pa vsak dobi še eno terapijo kraniosakralne terapije. V bistvu, da se razbremeni telo. To je ful huda zadeva, 1 urco traja. Zdaj samo nežno terapevt manipulira pač eno tekočino v telesu. In potem gre počasi domov. In za domov dobi tudi še tole hladilno mašinco dobi in doma še hladi 2 do 3 dni. In v tem celem paketu, praktično tako, kot je on rekel, da ko so mu nekoč spulali modrosten zob, da je kahrček hodil okrog še en teden, tle sem mu jaz spulil, 4-5 zob naenkrat, pa dal še 4 implantate noter, pa je dejansko bilo tako, kot je govoril. Ampak to je vse skupaj. D-vitamin gor, hlajenje pol, to je pol to. Ne, ti si pol še posebej. Ja, sej, zato pa smo imeli prejle ortopane, ne? Je treba Lahko, to se pravi, pri njemu se je videl, da je en desno spodi, da je odmrl. On je že enkrat malo čutil, ampak tako je, zob lahko tudi brez neke drame umre. To se pravi, imaš neko globoko plombo, ki ne dihta in pride to do živca, lahko je kakšna drama, začne boleti in potem greš do zobozdravnika in on potegne živc ven, lahko pa s kakšnimi tabletami to fazo daš čez, pa neha boleti in si misliš, ok, nehal boleti, ampak takrat je pa zob umrl in je mrtev. In telo ve, da je to mrtev zob in začne okrog njega. Boli pa skoraj nikoli ne. In telo... Ja, seveda. Ne. Zdaj tako, kakšni, ki so oddaleč, nam že prej pošljejo ortopan, po mailu, to je JPG slika, to se pošlje brez problema, pa mi na podlagi ortopana že naredimo nek treatment plan. Ne. Sploh, če so to iz tujine ali pa tudi tle iz Slovenije, se pridejo od vse povsod, iz Maribora pošlje po mailu sliko in mi mu naredimo nek okviren načrt. Že po sliki se da veliko narediti in mu to pošljemo in če mu je to ok, finančno ponavadi, pa pride tudi na pregled in vse naprej speljamo. Ne? Kaj pa mogoče predlagate za nekoga, ki predvsem finančno še ni pripravljen na reševanje te situacije? Dobro, sej tudi pri nas je to malje razdeljen, ni vse naenkrat, to se pravi v večjih fazah.
To se pravi, najprej implantat, krona pride pol šele čez 4-5 mesecev gor, 5 mesecev gor, lahko je tudi čez pol leta, tako da ni vse naenkrat. Ne? Ampak je recimo smiselno, če človek ve, da ne bo mogel iti na odstranjevanje, na implantante, na vse to, da se pač vsem z nekim preventivnim pregledom, dodatki, peskanje, take stvari. Sveda, važen je že zaradi zdravih zob, da se jih pregleda, v kakšnem stanju so, ne? Da zato mogoče še v naslednjih 2 letih ne dobite še kakšnega mrtvega. Kakor velikih je, ki pravijo, jo, veste, pa zdajle, prej sem imela skozi smer, zdajle mi je pa v zadnjih 3 letih, mi je pa kar 4 zobe mogel zdraviti. Se pravi, tlej že nekaj mal sumljivega, ne? To se pravi, če so zdaj že 4 šli, mogoče bojo še v 2 letih še 3 šli, ne? In to pomeni, da bo pol kar naenkrat 7 zdravljenih zob. Zobozdravnika ne bo skrbel, če imate zdravljen zob. Ampak mene bi skrbel, ker jaz nimam nobenega, pa tudi nočem nobenega zdravljenega imeti, ker to pomeni mrtvega. Ne, drugače pa delati na tem, da je vse telo dost fit. To se pravi, minerali, vitamini, mikroelementi. Pa Triglav zobje plus začeti plačevati. Oni veliko plačajo. Ja. To je čisto neodvisno. Oni so to zavohali, pogruntali in oni so edini, ki kar nekaj tudi dajejo, nekaj vrnejo. Ampak prav za implantate moraš imeti to zavarovanje, mislim, da je 2 leti moratorija, pol pa začnejo plačevati. Čistko. Ja, za en zob je v bistvu najdražji, ne? Zato ker je veliko teh priprav, infuzije in vse to. Zdaj, če delamo mi več zob, je teh priprav isto. Ne? In zato tudi ponavadi, če recimo nekdo pride, ki ima, ne vem, 2 mrtva tle, potem naredimo to tako, da lahko vse naenkrat, ali pa da naredimo najprej eno stran, to se pravi po 2, pa drugič spet 2. To se pravi, eden je že kar redko, no. Ampak so tudi kakšni taki. Ja, seveda. Jaz imam te zadeve čez, to se pravi te bolj kirurške, no. Medtem, ko imamo od spodaj 3 punce, ki delajo samo plombe, zobozdravnice po vseh teh principih, eno otroško, pa še enega kirurga, ki hodi pa tudi samo pult, če da kdo recimo noče implantatov. Jaz večinoma, ko dam zob ven, dam tudi implantat not. Kjere? Srebrne, kovinske? Ja, jasno. Pa so mi rekli, da ne, dokler ne bo bolelo. Da narediš več škodo, če jo ven vzameš. Ja, mislim, se veste, kam rekel, ne? Ja. Kaj? Ja. Evo, saj v bistvu smo mi fertik, evo, tle smo mi malo izven naselja, mislim, tako smo malo umaknjeni. Hiša je lesena, tako da tudi noter se počutijo ljudje tako ful sproščeno, tudi ko povejo. Tudi jaz, ko sem to delal, sem imel namen narediti pač nekaj bolj prijetnega, ne kot neko kliniko, kjer diši po bolnici. Tako da evo, imamo tudi mi dotero noter, tle sem videl, da je tudi. Evo, pa sam še za konc, zdaj tole si lahko preberete, kaj bi si jaz želel, da boste danes domov odnesli, to se pravi, da se pozanimate, kakšno stanje imate, kaj imate v ustih, v smislu, a je kakšen mrtev zob, a ni noben mrtev zob, ne, a je vse ok. Pa potem to, da skrbite res, da bojo plombe ok, da bojo tesnile, da bojo v redu, dajte si pregledati to, pa malo tudi težiti, v kakšnem stanju so plombe. Mi vse tudi s kamero, imamo tako kamero, pofotkamo in lahko pacientu pokažemo. Tako da zanimivo. Potem, ja, dajte poskrbeti za to, da nimate nekih vnetih zob, ne. Tudi mrtev zob ni nujno še, da je vnet, sploh na začetku, je še načeloma lahko ok. Z leti pa potem tak zob tudi rata nabasan z bakterijami in začne povzročati težave. Pa dajte še poskrbeti za to, da niste čist osiromašeni vitaminov, mineralov, mikroelementov, sploh D-vitamin. Kot najbolj važen. Evo, to je to. Super. Evo, zdržali ste do konca. Hvala.